Vprašali smo se, kakšno vlogo ima pospeševalnik v podjetniškem podpornem okolju, predvsem v razvojnem smislu. To vprašanje smo povezali s teoretičnim izhodiščem odprtega inoviranja, ki na lep način povzame vzajemnost sodelovanja deležnikov v tovrstnih ekosistemih. Odprto inoviranje se ukvarja z vprašanjem, kako na namenski način uravnavati s pritoki in odtoki znanja iz sistema z namenom spodbujanja inovativnosti in pozicioniranja rezultatov le-te. Prva posebnost raziskave je kvalitativen metodološki pristop, ki je na tem področju prej izjema kot pravilo. Intervjuvali smo ključne deležnike v pospeševalnem okolju, investitorje, podjetnike, zaposlene, upravljalce skladov tveganega kapitala. Druga posebnost pa se nanaša v bistvu kar na nas. Vsi trije raziskovalci smo bili tesno povezani s startup okoljem in smo določena spoznanja in ugotovitve, ki jih imamo, želeli preveriti tudi na metodološko ustrezen način. Naša raziskava ima v bistvu precej praktičnih koristi za startup podjetja in za startup ekosisteme. Kaže namreč zelo jasno, da se razlikujejo bolj razviti startup ekosistemi in podpora, ki jo te ekosistemi nudijo startup podjetjem, od manj razvitih. V manj razvitih se institucije, kot so pospeševalniki, morajo v bistvu razširiti in delati funkcije, ki jih morda v bolj razvitih državah pokrivajo druge institucije, kot so na primer skladi tveganega kapitala, poslovni angeli ali pa tudi kakšni drugi elementi odprtega inovacijskega sistema. V manj razvitih okoljih se vse te funkcije v bistvu združijo v pospeševalnikih. Ta zadeva ima precej posledic tako za podjetja, na koga naj se obrnejo, kje naj dobijo podporo, ki jo potrebujejo za hitro rast, kot seveda tudi za določevalce politik. Namen njihov naj bi bil, da se te ekosistemi čim hitreje razvijajo in da nudijo čim boljšo podporo, verjetno skozi več različnih organizacij. Ta raziskava bo imela predvsem pomen na startup podjetja in na sisteme, ki jim dajo podporo za hitro rast. Zadnje čase opažamo, da v Evropi in tudi v Sloveniji ta podjetja hitro rastejo in na nek način posnemajo vzorce rasti, ki so jih imeli v preteklosti predvsem najbolj uspešna ameriška podjetja, podjetja kot so Google, Facebook, Amazon. Tudi v Sloveniji in v drugih vzhodnoevropskih državah opažamo, da je povsem možno in da se že rojevajo podjetja, ki v manj kot 10 letih zrastejo od nič do milijardo dolarjev ali evrov vrednosti. Zdi se, da bo ta raziskava pomagala vzpostaviti okolja, ki bo tem podjetjem nudila boljšo podporo in povečala njihovo število in seveda s tem tudi vpliv na narodna gospodarstva.